Na Bonifiki je potekal dvoboj med domačim Koprom in Celjem, zaostala tekma 22. kroga. To je bila prva tekma doma za Koprčane v tem drugem delu prvenstva in prvo gostovanje za nogometaše Celja. Letošnjo prvo tekmo v Kopru so dobili Celjani z 0:2, tole pa je že prva akcija in priložnost za Bajdeta, lahko delo za vratarja Simčiča. V 23. minuti pa ena izmed najpomembnejših akcij na tekmi. Nogometaši Kopra so dobili rdeč karton, Tomič je storil prekršek za drugi rumeni karton in Koprčani so tekmo nadaljevali samo z 10 nogometaši. Po slabe pol ure igre je priložnost za Koprčane, prosti strel podaja pred vrata, žogo pa je za las zgrešil Blažič. In še zadnja akcija prvega polčasa. Po prostem strelu Guberca je pred vrati nenatančno meril Blažič in zapravil še zadnjo priložnost prvega polčasa. V drugem delu prva priložnost za nogometaše Celja, tole je bila že priložnost za Lendriča, ki pa je zgrešil vrata. Še en izjemen prodor Benjamina Verbiča, ki je bil dobro razpoložen v tem drugem polčasu, podaja pred gol, Lendrič pa je zapravil izjemno priložnost, Simčič je žogo izbil v kot. Nogometaši Celja so bili boljši, z igralcem več, poskušal je vdaleč Bajde, brez težav za Simčiča, potem pa tudi prva koprska akcija, po podaji Črnigoja je poskušal Lotriča, žoga je zadela Sorijo in ostalo je pri rezultatu 0:0. Nova akcija Celjanov in prosti strel ter obramba Vasje Simčiča. Potem pa še ena koprska akcija, podal je Guberac, Blažič je streljal z glavo, ampak zapravil, veliko priložnost pred vrati je bil povsem sam. In potem še sodniški podaljšek tekme, lepa akcija nogometašev Celja, takole je podal Verbič, Lendrič pa je premagal vratarja Vasjo Simčiča za 0:1, tekla je 90. minuta in Celjani so povedli z 0:1 dosegli pomembno zmago, na koncu so slavili 3 točke in še vedno bijejo boj za sam vrh. Jaz pravim tako, da organizirani smo se branili, da je tekma šla v svojo smer po izključitvi in če pogledamo priložnosti, ki so bile največ iz teh prekinitev in priložnost po predložku Srečkoviča, ki jo je imel Lotrič, ko je zadev enega od igralcev po voleju, mislim, da bi se drugače končalo, vendar če ne zadaneš, ne moreš upati na nekaj več in danes so pač Celje bili srečnejši in na koncu pač zmagali. Jaz bi čestital fantom, da smo nekako ustrajali. Moram reči, da je bila iz obeh strani taka odprta zadeva, dejansko se je čakalo, kje bo padel gol. Mi smo bili v tem mogoče srečnejši in bom rekel, se veselimo novih 3 točk.